ubil tako. Potem je slišal nekoga pasti, stekel je k vratom stanovanja in videl fanta, kako je tekel dol po stopnicah in hodi iz hiše. Nakar je poklical policijo. Očeta pa so našli z nožem v prsi. Tako je. Mrliški oglednik je določil časa smrti okrog pol. Tako je. No, tu imate dejstva. Ne morete zanikati dejstva. Fant je kriv, kaj hočete. Sej je tudi meni žal zanj, prav tako kot temu gospodu. Zavedam se, da je fantu komaj 16 let, ampak za to, kar je naredil, mora plačati. Spravo držim oči! Meni je bilo popolnoma jasno, da vsa ta fantova zgodba ne drži vode. Rekel je, da je bil ob času mora v kinu, eno uro potem se pa ni mogel spomniti, kaj je gledal. Nekdo je igral. Da, ste slišali to? Čisto to imate. Nobeden ga ni videl, neko je šel v kino, neko je šel iz njega. Glejte, kaj pa ženska z druge strani ceste. Če njeno pričanje nič ne dokazuje, kaj sploh kaj dokazuje? Mislim, ona je tista, ki je dejansko videla v bolje. Gremo po vrsti. Samo trenutek, nekaj vidja povedal. Tukaj imamo žensko ki leži v posteli in ne more spati. Kuka jo vročina. Veste, o čem govorim? V vsakem primeru skozi okno pogleda in vidi, kako na drugi strani ceste fant porine nož v očeta. Natančno 12 in 10 minut. Vse se ujema. Vse življenje je poznala tega fanta. Njegovo okno je natančno nasproti njenim na drugi strani tramvajske proge. In ona prisega, da je videla to, ko je to stori. Skozi okno mimo vozečega tramvaja. Res, na tramvaju ni bilo nikoga. Peljal je proti centru. Luči v njem niso gorele, se spomnite. In bilo je dokazano na sodišču, da po noči lahko vidiš skozi tramvaj na drugo stran, če v njem ne gorijo luči. Dokazano je bilo. Nekaj bi vas rad vprašal. Dajte. Fantu ne verjamete me. Kako to, da verjamete ženski? Ena od njih je, a ne? Vi ste pa pametne priča. Pomirite se. Kaj pa da mi govori? Jaz vam povem. Dajte, vsete se, no. Kaj se pa prosite, da vas razbolja, no? Pomirimo se, gospodje. Nima pomena, poskušimo ohraniti mirno kri. Kdo je na vrsti? Vi. No, gospod, kaj vi mislite? Mene kar preskočite. Dobro. Ali pravičite iz tega? Kaj pa naslednji, gospod? Ne vem, prepričal sem že od vsega načetka. No, spraševal sem se o motivu. To je ne bolj važno. Če ni motiva, kje je potem primer? Pričanje tistih ljudi od druge strani stopnišča, tisto je bilo kar priprečljivo. A niso nekaj uverjali prepir med očitom in sinom o kakve 7 ure zvečer? Ja, to se pa moti. 8 je bilo, ne 7. Tako je 8, ja, sem malenko. Slišali so prepir, ne pa očet. Potem so slišali, ko je oče dvakrat udaril fanta in videli so fanta, ki je bežal iz hiše. Kaj to dokazuje? No, ne dokazuje prav nič posebnega. Samo del splošne slike je. Nisem pa rekel, da kaj dokazuje. Rekli ste, da odkriva motiv za uboj. Tožilec je rekel isto. No, meni se pa ne zdi, da je to močan motiv. Fant jih je toliko krat v življenju fasal, da je nasilje praktično del njegovega vsakdanjika. Če jih je dvakrat dobil po glavi, to še ne pomeni, da je za to molil. Lahko pa sta priprav ti 2 klofuti kaplja čez rok. Vsakdo ima svojo robno točko. Še kaj? Ne. Prav. Kaj pa naslednji, gospod misli? Jaz. Mislim, da je vse rečeno. Ta fakt je od hudiča. Lahko tudi posodne razprave tukaj delamo, pa je tako. Samo pogledamo njegovo kartoteko. Pri 10 je bil pred otroškem na sodišču.
ker je vrgel kamen na učitelja. Pri 14 je bil v prevzgojnem zavodu. Ukradel avto, aretiran zaradi ropa, dvakrat aretiran, ker je hotel zabosti vrstnika z nožem. Dvakrat. Precej hitro s tem nožem na vzgled baje. Resen fintečko. Od 5. leta naprej ga je tako redno tempo s pestmi. Tudi takega tazga mulca. A bi lahko bilo to pretepanje motiv za oboj očeta? Je pa motiv za stalno jezo, to bi rekel. Taki so nam danes mulci, pasti sovražni. Čisto lice jih ne prime. Samo kako govorijo s tabo. Ko sem jaz bil človek, sem svojega očeta ogovarjal z gospodom. Samo je gospod oče. A ste kdaj slišali koga, ki ti danes tako klical očeta? Zgleda, da očetov to ni več pomembno. Imate vi otroke? Pa, No, jaz imam enega. 20 let je star. Vse smo storili zanj. Kaj se je zgodilo? Ko jih imel 9, je pobegnil s pretepa. Videl sem ga na lastne oči. Tako sem bil osramočen, da bi se najraje v zemljo ugriznil. A sem mu rekel kar naravnost. Moža bom naredil s tebe, pa tuče ti vse kosti polomam. Aj, sem res naredil moža z njega. Ko jih je imel 16, sva se stebla. Res velik je močan, tak. Udali me tlele v obraz. Jaz sem mu po eno odkulil še lodec poštivene mulca. Tega že 2 leti ne vidim. Že prav. Ta fant, recimo tako, je proizvod pokvarjenega okolja in razbitega doma. Tu ne moremo pomagati z ničemer. Tu smo zato, da odločimo, ali je kriv ali nedolžen pri umoru. Ne zato, da ugotavljamo, zakaj je postal tak. Prav je ne bil v predmestju. Predmestje je vojišče kriminalcev. Sam to vem, vi tudi. To ni nobena skrivnost. Otroci, ki izhajajo s predmestji, so potencialna grožnja družbi. Prijatelje, to lahko še poloviš. Mulci, ki pridejo tam, so res odpadek. Povem vam, da nočem imeti opravka. Živel sem v takem predmestju vse življenje. V Harlemski bolnici sem negoval take odpadke 6 noči na teden. Čakajte, no! Igral sem se na gorišču polni takih odpadkov. Morda se me drži še van. Poslušni mene, kolega. Ej, pamet v roke, to ni nič osebnega. Je osebno. Dajte, no, niso tebe, dečko, no, vsete se. Ne bodimo tako občutljivi, no. Takošnja občutljivost, jaz razumem. V redu, gospodi, nekajmo se krivati, samo čas zapravljam. Vi ste na vrsti, dejmo. no, nisem pričakoval, da bom jaz na vrsti. Mislil sem, da boste vsi vi prepričevali mene. A ni bilo misleva na to. Res, pozabil sem. No, pa kaj potem? On nas zadržuje tukaj. Naj pove, kar ima za povedati. Res je, trenutek, samo trenutek. Odločili smo še, da se držimo enega reda. Držimo se tega, kar smo rekli. Ne biti otroči. Otroči? Ej, kaj ste s tem mislili? Kaj sem mislil? Otroči! Otroči! Ja, otroči, no. Samo zaradi tega, ker skušam stvar obdržati pod kontrolom. Poslušajte. Bi vi prevzeli? Bi se vsedi tukaj? Kar dejte, prevzemite odgovornost, dragi gospod. Jaz bom samo za porusta, pa bo. Evo, čečana, umilite se, ja ne? Ne, mi govor naj si umili. Tukaj le je stol. Vi poskrbite, da bo vse teklo gladko. A kaj mislite, da je to namara malca? Dejte, no, gospod predsednik, da bomo vsi videli, kako boste vi speljali to predstavo.
Pa ste že kdaj videli kaj takega? A ne, da se vam zdi smešno, a? Pa še ja, no, se to ni več važno. A ni važno, hočete vi provat? Hočete? Hvala, zelo dobro, vam gre nobena noče za menjavo. Ja, prav krasno, naj tako ostane. No, prav, le še kdo pove? No, če želite, da povem, kaj je o stvari zdaj na misli, sem za to. Da, kar se mene tiče, mi vse. Prav. Nič posebej ne bom povedal. Vem toliko, kot veste vi. Glede na pričanje, fant izgleda kriv. Mogoče ne. 3 dni sem sedel tam v dvorani in poslušal, kako so se kopičili dogajajo. Vsi so bili tako prepričani, da sem začel z drugačnimi očmi gledati na proces. Povedati hočem, da nič ne more biti tako 100-odstotno. Porejale so se mi vprašanja, ki bi jih rad zastavil. Mogoče ne pomenijo ničesa, ne vem. Ampak začel sem misliti, da branilec ni opravljal svojega dela. Preveč stvari je kar preskosil jih je. Takih majhnih stvari. Kakšne majhne stvari? Glejte, če ti ljudje niso postavljali vprašanje, to zato, ker že poznali odgovore. Ja, mogoče. Možno pa je, da je pravnik čisto enostavno tepec, a ni tako? Sliši se, kot bi govoril mojemu svaku. Kar naprej sem se postavljal v kožo tega fanta. Jaz bi zahteval drugega odvetnika. Povedati hočem. Če bi bil sam na procesu, kjer bi mi šlo za življenje, bi hotel, da odvetnik raztrga priče obtožbene drobne kosce. Vsaj, da to poskuša. Pri tem umoru imamo eno nezanesljivo pričo. Nekdo drug pravi, da je slišal fanta, ki je ubil tepom in slišal nov padec trupla in vse druge stvari. Bilo je polno naključnih pričevanj. Dejansko pa sta ti 2 priči vse, kar je imela obtožba. Kaj, če ste se motili? Kako to mislite? Kaj pa, če ste se motili? A ima potem sploh smisel klicati priče? Bi se lahko motili. Kaj pa še hočete? Vi ste to prisego. Ja, vsi so samo ljudje. Ljudje se motijo. Bi se lahko motili. Jaz se ne bi. Mislim, da se ne bi. Pa veste? Tega ne more nihče natančno vedeti. To ni eksaktna znanost. Tako je. Ni. No, se gremo pa tako. Kaj pomeni nož na vzmet, ki so ga našli v prsih njegovega očeta? Kaj pomeni? Počakajte večkrat, ja mislim, da bi mogli vsi, če nismo svojega povedali. Lahko povedo, kada hočejo. Vidite eno sekundo tiho. No, kaj je s tem nožem? Se niste s tistim, za katerega je ta fini mladenič priznal, da ga je kupil v noči umora. No, kaj je s tem nožem? No, pa dajmo kaj o tem. Naj nam ga prinesejo, pa si ga oglejmo. Gospod predsedujoči, rad bi ga še enkrat videl. Ja, vsi vemo, kakšen je ta nož. Kaj pa bomo imeli tega, če ga bomo še enkrat videli? Vi ste se tu izmislili, no? Gospod ima pravico, da si ogleda dokazni material. Nož in način, na katerega je bil kupljen, je tam moče dokaz, se vam ne zdi? Se mi? Dobro, zberimo zdaj dejstvo neku. Prvič, fant je priznal, da je šel na noč umora ob 8 iz hiše, potem, ko ga je oče večkrat mahnil. Ni rekel mahnil. Rekel je udaril. Med mahnil in udaril je razlika. No, prav. Potem, ko ga je večkrat udaril. Drugič, fant je šel v najbližji kiosk in kupil, kako se že temu reče, preklopni... Nož na vzmet. Hvala. Tretjič, ne gre za kakršenkoli navaden nož. Ima na poseben način izrezan ročaj. Četrtič, prodajalec, ki mu ga je prodal, je identificiral nož na sodišču in izjavil, da je bil to edini nož te vrste, ki ga je kdajkoli imel. Petič, enkrat okoli 4:45, fant pred bifejem naleti na 3 prijatelje. Se do tukaj
očeta mrtvega in bil aretiran. Kaj se je medtem zgodilo z nožem? To je očarljiva in domišljijska zgodba, ki si jo izmislil. Pravi, da mu je nož enkrat med pol 12 in 3 in 15 padel skozi luknjo v žep. Medtem, ko je bil na poti v kino in da ga ni več videl. To je pripovedka, gospodje. Mislim, da je popolnoma jasno, da fant tisto noč sploh ni bil v kinu. Nobeden iz hiše ga ni videl oditi. Nobeden v kinu ga ni prepoznal. Niti naslovov filmov se ni mogel spomniti. Zares se je zgodilo tole. Fant je ostal doma. Še enkrat se je sprl z očetom, ga zabodel s nožem do smrti in 10 minut čez polnoč odšel iz hiše. Še celo prstno ti se je obiskal. Hvala. Vsi povezani s povedom so prepoznali ta isti nož. Ali mi boste vi zdaj poskušali dopovedati, da je fant v resnici padel v tale nož skozi luknjo v žepu, da ga je nekdo pobral na cesti, šel k fantu domov in zabodel očeta kar tako za hec? Rečem samo to, da je možno, da je fant izgubil nož in da je nekdo drug s podobnim nožem zakral njegovega očeta. Možno je. S podobnim nožem? Poglejte si ta nož. Tazga še nisem nikoli videl. Niti ga ni prodajalec iz kioska. Ta je bil edini, ki ga je kdajkoli imel na zalogi. A pričakujete, da bomo verjeli tako neverjetnemu naključju? Od nekoga ne pričakujem, da bo to verjel. Samo to pravim, da je možno. No, jaz pa pravim, da ni možno, pa kaj? Kaj pa to pomeni? Da nož je verjetno? Kaj hočete s tem povedati? Tišina! Odihnivo! Kje ste dobili ta nož? Sinoči sem se nekaj sprehajal, da bi razmišljal. Prehodil sem se skozi fantovo sosesko. Nož je iz majhne trgovine 3 ulice od fantove hiše. $6 je stal. Te nože na vzmet prodajati in kupovati je nezakonito. Res je. Prekršil sem zakon. Res, to je res posrečen trik. Ampak kaj ste pa s tem dokazali? Mogoče obstaja 10 takih nožev, pa kaj? Mogoče jih je 10. No, in kaj naj to pomeni? Iste vrste nožja. Kaj je to odkritje stoletja? Ja, še zmerno bi bilo neokrepno naključje, da bi druga oseba zavodila očeta z enakim nožem. A, tako je, čisto prav imate, ja. Možnost je, da na milijon. Možno je. A ne prav verjetno. Dejmo, gospodje, usedimo se nazaj, nima smisla se takole kovati samo krov. Zdaj se mi zdi zanimivo, da je našel enak nož, kot ga je kupil. Zanimivo, kaj je zanimivo? A mislite, je sploh ti dokazal? Ja, mislite samo Zanimivo bi bilo vedeti, kako je sploh prišel do tega, da je fant kupil noža, ne? No, on trdi, da... Ja, vem. Trdi, da ga je kupil kot darilo za prijatelja. Dal bi mu ga, ker je nož tega prijatelja zlomil enkrat, ko mi je padel na pločnik. Ja. Tako je rekel. Ja, vi mu pa še verjamete. Lari. Fant je potrdil, da mu je fant zlomil nož. Ja, in to koliko časa prej? 3 tedne, ne? Kako je mogoče, da je naš plemeniti dečko kupil nož, pol ure potem ga je oče mahnil in 3 ure in pol preden se je znašel v očetovem prstnem grobu. Pa penalo ga je dal prijatelju. Hotel ga je sprovat. Naj vas tole vprašam. Če je fant kupil nož zato, da ga bo uporabil na očetu, zakaj je morinsko orožje kazal 3 prijateljem nekaj ulic pred umorom? To je samo človek. Fant je lagal in vi to veste. Mislite, da je lagal? Vi mislite, da je lagal? Neumno vprašanje. Jasno, da je lagal. Pa vi mislite, da je lagal? Poznate moj odgovor.
navskrižju da se šujete. A ni to tisto, kar naj bi počeli v sobi za porodo? Še zmerom nas je tukaj 11, ki mislimo, da je fant kriv. Ja, kaj mislite, da boste dosegli? Zaradi vas nobeden ne bo spremenil svojega mnenja. Tako da, če hoče biti trnasti in spraviti porod v dom, izvolite. Fanta bo ponovno sodil in bo spoznan za krivega. Tako zagotovo kot mi sedimo tukaj. Najbrž imate prav. Kaj boste torej bili? Tukaj smo lahko do jutra. To je samo ena noč. Fant pa lahko umre. Madonna, a imate karte za ta rok? Meni so bolj na norca. Kaj pričakujete od mene, gospod? Ne vem, kakšno zvezo ima stvar z nožem, s čimerkoli. Nekdo je videl, kako je fant zabudel očeta. Kaj nam je še treba? Jaz imam še druge pravke, pravimo že sami pej. Kožemu toživcu se je zil nož zelo pomemben, eno celo... On je kaže tretjorazredni pomočnik toživca, nekaj taza. Kaj pa on ve? V redu. Mislimo, da gremo s tem lahko naprej. Tile postranski argumenti nas samo zavirajo. Kaj pa zdaj? Gospod Osmi. Edini ste. Imam predlog za vse vas. Predlagam glasovanje. Želim, da vas 11 tajno glasuje z glasovanjem lističi. Jaz bom izvzeti. Če bo še vseh 11 za krivje, se ne bo opiral. Sklep od krivdi tako iznesemo sodniki. Ampak, če bo še kdo za ni kriv, ostanemo in pridemo za temi do dna. To je vse. Če ste za to, da poskusimo, jaz sem napravil. Vaša beseda. Ja, sliši se fer. Je kdo proti? Ne? V redu. Dajte to naprej, prosim.
Jaz bi nekaj rekel. Smehom se misli, da ima v tej deželi vsak pravico povedati svoje drugačno mnenje. Vrnimo se k stvari, prosim. Povejte mi, zakaj ste zdaj drugače glasovali? Ni bil on. Jaz sem bil. Bi radi izvedeti zakaj? Ne bi rad vedel zakaj. No, pa bi vseeno rad pojasnil, če nimate več prav. Ja. Podrži to, Ljuša. Dajte, no, hoče nekaj povedati. Hvala. Ta gospod si je sam nam postavil nasproti. Ni rekel, da fant ni kriv. Samo prepričani. Ni ravno lahko biti sam proti vsem drugim, posebno, če se posvetujejo. Igral je za podporo in dal se. Spoštujem njegove razloge. Fant je najbrž kriv, ampak jaz hočem slišati še kaj več. Trenutno je zid 10:2. Ej, gospod, jaz govorim! Ne morem vas slišati. Nikoli vas ne bom. No, če je govor tam ne končan, a bi lahko nadaljevali? Ne, to je bi lahko in vzeli se 5 minut pauze. Eden od nas je črnal. Je bila resno pričakovana. Sam bi gledal, kako presekati vazo. Pri vprašanju sem vam povedal, da delam v agenciji, ne? No, tam je nekaj čudnih ljudi. Ne za reči čudnih, ampak samo na poseben način se izražajo, če veste, kaj misli. Morda pri vas je tako? Če se te bolite? Ugar se. Ne, najboljši udari se z Evropo, se mi zdi. No ja, kje sem že? Na sestanku videl takšne situacije, se smeram najde tih, da imam pripravljeno idejo. Dame, kar je včasih najbolj sadna stvar način, kako ljudje silijo idejo iz ene vrste frasov. Smajo sem se razgledal središnji, kako je to. Ni se hoče biti žalivali, kaj to to. Povejte, ste vi trgovski potnik? A veste, kaj je nevsiljiva trgovina? Pa bom povedal. Kar dobro sem upem. Imam razne tehnike. Povem šale, dam jim kaj zapit, da jim kar vrže. Veste, lansko leto sem kasiral 26 000 z marmelado. To ni slabo, veste, kar se tiče marmelade, so najboljši. Povejte mi, kaj imate vi od vsega tega? Izziv? Fant je kriv. Povejmo to sodniku in dajmo domov, preden se nam posušijo grla. Ni vse, da se kaj pobijete tukaj, ali na bejzbolu. Ne. Mislim, da so tako teški drugi. Tisti teški tip je govoril svojemu sinu fantu, kakšna nadležna stvar. Kakšen objavnosti dan. Mislite, da bo še dolgo trajalo? Ne vem. Zagotovo se. Za vse na svetu brez vsakega dvoma. Mislil bi teo že odnehali. Svice nema. Ne briga. In mislite, da je še nedolžen? Zamislila si, da ste vi obtoženi. Nisem navajen, da se zamišljam. Navadno delovni človek sem. Zamisli se moj šef. Ampak eno zamislivo imam. Zamisliva si, da nas hočete prepričati. Vam ti pa zares očitov bil. Okej, vse oblači. Vrnimo se na posel, gospodje. Kdo hoče začeti? Imam eno pismo. Oprostite, pravda, vas nisem hotel prekinati. Ne, on je že v redu, gledajte. Saj ni
nič posebnega, ni važno, ampak vse. No, fant je imel motiv za umor. Saj veste, aretiranje pa vse to. Torej, če ni on storilec, to potem ne bi še bil. To bi še imel motiv za umor. To je moj pomislek. Mislim, da nobeden ne bo šel nekam in nekoga ubije brez motiva, razen če je popolnem bebec. Je tako? Kolikor se spoznam na to, je na nas, da odločimo, ali je fant nedvomno kriv. Nismo zadolženi za motive kogarkoli drugega. S tem se ukvarja policija. To zelo res. Ampak ne moremo si zbiti iz glave edinega motiva, ki ga poznamo. In ne moremo si pomagati, da se ne bi spraševali, kdo bi še lahko imel motiv. Tak je logičen razsled stvari. Ta gospod je zastavil razumno vprašanje. Nekdo je ubil očeta. Če ni bil fant, kdo je potem bil? No, mogoče bi mi lahko odgovorite. Kdo bi še lahko imel motiv za uboj očeta? No, ne vem. Oče ni bil ravno zgleden državljan. V zaključnem govoru je Marko Botvirnik opisal ozadje njegovega življenja. Bil je v zaporu. Znan je bil kot strasten hazarder, ki je zmerom zgubljal. Okroglo časa je preživljal v okoliških padih in se zakledal v prepire, ponavadi in zaradi žen. Bil je surov, nasilen, primitiven tip človeka. V življenju ni bil v službi dalje kot 6 mesecev. Tukaj ne imamo nekaj motivov. Lahko ga je bil kdorkoli od njih, s katerim je bil v zaporu, zaradi kakšne stave ali kakšnega starega pretepa. Lahko ga je ženska, ki je bil pobral. Lahko je bil kdorkoli od tistih, s katerimi se je pajdašil. Ojej. Takšnega nakladanja pa še ne. Poglejte, vemo, da je bil oče baraba. In kaj ima s tem popraviti, no? Kaj? Veste kaj, s tem nisem jaz začel. Vprašali ste me, kdo bi ga lahko še ubil. Kaj sem odgovor? Tisti gospod tam je postavil direktno vprašanje. Tukaj je že vsakopravnik. Kaj, če bi mi dali odgovor na to? Stari iz spodnjega stanovanja je fanta slišal, ko je ubil tebo. In potem je slišal pasti delov na tle. Potem je videl fanta bežati dol po stopnicah in ven iz hiše. Kaj vam lahko vse to pove, no? Sprašujem se, kako razločno je lahko slišal te glasove skozi strop? Ja, če slišal skozi strop. Imel je odprto okno in tudi okno zgor je bilo odprto. Bila je noče, se ne spomnite. Tudi jaz sem prišel iz drugega stanovanja. Ni lahko razpoznati glasu, še posebno, če tiči. Identificiral ga je na sodišču, dragi gospod. Zavezanimi očmi je pripoznal glas izmed 5 drugih glasov. To je bila samo predstava ambicioznega tožilca. Glejte, stari je dobro poznal fantov glas. Leta so živeli v isti hiši. Ampak, da bi ga prepoznal 100% od stanovanja spodaj, ni bolj to, da se moti. Mogoče je mislil, da je fant zgoraj in se avtomatsko odločil, da je lahko glas samo njegov. Mislim, da je tole malo za nasebno reči. Bratec, to lahko še enkrat rečeš. No, star je slišal pasti truplo očeta. In 15 sekund potem je videl fanta, ki je bežal iz hiše.